Vaše vprašanje je bilo, kaj se je danes dogajalo v Šentjurju. Dogajala se je prva tekma državnega prvenstva v letu 2012 v Vleki Vrvi. Šentjurski korenjaki smo bili tisti, ki smo v Šentjurju organizirali prvo tekmo v letošnji sezoni, kajti smo tudi branilci lanskoletnega naslova, aktualni državni prvaki smo v Vleki Vrvi za leto 2011. In kot ste videli, tukaj se je zvrstilo kar pet ekip. Prišli so iz Ilirske Bistrice, iz Sevnice, iz Gorenjske in pa seveda iz naših krajev, kjer so poznani po suhi robi, iz Ribnice in pa seveda naši državni prvaki, šentjurski korenjaki, ki so tudi danes dokazali, da sodijo v sam vrh v Sloveniji. Lahko malo opišete vašo ekipo, kako trenirate, koliko vas je, odkot prihajajo fanti in še kakšna druga informacija? Ja, v ekipi šentjurski korenjakov je 21 aktivnih vlekačev, ki redno trenirajo dvakrat tedensko, Vleko Vrvi, tudi če zimo ne počivamo. V letnem treningu se spopadamo z raznoraznimi traktorji, ki seveda morajo presegati več kot 5 ton teže in jih seveda poskušamo vleči v klanc. No, do sedaj nam je to uspelo. Najtežji traktor, ki je bil, je tehtal kar 11 ton in pol, s katerim smo se spopadli z vleko na ogrebelj. Kakšne so vaše ambicije? V Sloveniji recimo se sedaj že dosegli kar visok nivo. Ja, moramo povedati, da v Sloveniji smo seveda aktualni državni prvaki, dve leta zaredom smo osvojili lovoriko na Radgonskem sejmu kot najmočnejši slovenski fantje. No, kar trikrat zapored smo letos potrdili pokal, prehodni pokal na sami preditvi, čudoviti preditvi Šentjurjevega. Smo pa že lansko leto zašli tudi čez mejo na hrvaško stran, kjer smo bili povabljeni kot aktualni državni prvaki. Lansko leto smo si moč pomerili z Hrvati, Italijani in pa z Avstrijci, no letos pa ciljamo še na kakšno državo več. Lahko pa povemo, da je tudi ta mednarodna tekma bila v korist šentjurskih korenjakov. Morda še kakšna informacija, ki bi bilo dobro deliti z javnostjo? Ja, tisti, ki imate radi Vleko Vrvi oziroma ki bi želeli spoznati Vleko Vrvi, na Facebook strani nas najdete, na strani Šentjurski korenjaki, tam nas kliknete, pogledate lahko tekme, slike, vse živo, tam so tudi razporedi vseh tekem, ki se dogajajo po celi Sloveniji in pa seveda tudi izven naših meja.